da je to eden najbolj zanimivih turnirjev letos po Sloveniji. Ta novi izziv ena na ena v kletki je zelo zabaven. Ni običajno, ne doživiš vsak dan, pa nimaš priložnosti vsak dan. Dobar je fort. Jaz sem pred sicer dosti leti igrala nogomet, sem ga nehala, zdaj sem Ljubljansko na sprehodu. Pritegnila me je ta atmosfera, malo čisto zlej za užitek in dejansko sem poluživala. Nisem navajen tuk hitrih in gibov, tako da sem imel kar težave. Najtežje je priti mimo, potem gol že zadeneš. Kondicijsko je težko, no. 3 minute sam zdržati, drugače pa moraš imeti dobro tehniko. Moraš imeti nadzor nad žogo, pač vedeti, da se ne zgubiš, pa že zapiraš prostor, da zapiraš svoj gol. Šlo je, počas, z zažitkom. Probal sem par stvari, ki sem jih všeč. Freestyle, ostali so probavili, bilo je zanimivo, ne probali smo vsi, kar smo znali. Vesel sem zmage, mislim, da je bila konkurenca dokaj zanimiva in močna. Dobar je bil, močan je bil, zelo na telesu nisem mogoč nič. In me je dobil pojme. Malo sem ga tudi podcenjeval na začetku, razbo me je pošteno, nimaš kaj. Vabim še močnejšo tako konkurenco kot vse prijatelje, da si pridejo gledati ta turnir in predvsem poskusiti igrati v Kopru in sicer v soboto. Prijavi se na turnir uličnega nogometa. Skupaj si oglejmo finale prvenstva v centru Maribora na trgu Leona Štuklja 13. julija.